Družba Ceste Mostovi Celje deluje na domačih in tujih trgih kot izvajalec del na področju graditeljstva. V več kot 45-letni tradiciji smo zgradili številne objekte, ki so naš ponos in referenca. Potrjujejo našo kakovost, poslovno uspešnost in težnjo k poslovni odličnosti. Področju mostov, viaduktov in visokih graden v skupini Ceste Mostovi Celje namenjamo posebno pozornost. Od leta 1994 do leta 2010 smo zgradili več manjših mostov, ki skupaj merijo več kot 600 metrov, več kot 5000 metrov viaduktov in več kot 1400 metrov nadvozov. Skupina Ceste Mostovi Celje ima znanje in vire za gradnjo najzahtevnejših premostitvenih objektov. Vrhunski gradbeni strokovnjaki ter sodobna tehnologija in mehanizacija zagotavljajo preverjeno kakovost storitev in izdelkov. Pri gradnji premostitvenih objektov uporabljamo naslednje tehnologije gradnje. Tehnologija narivanja, podpiranje s paličnimi nosilci, podpiranje stolpi. Tehnologija narivanja je primerna predvsem za razpone od 30 do 55 metrov, za začasno umestno podporo pa tudi za večje razpone. Prednosti tehnologije narivanja so izredna kakovost in toga konstrukcija, neodvisnost od terena ter hitrost gradnje. S tehnologijo narivanja smo med drugim zgradili viadukt Lešnica na obvoznici Ormož, viadukt Bivje na avtocesti Klanec-Ankaran, viadukt Jelše na avtocesti Lešnica-Kronovo in nadvoz Lipa v Štorah. Tehnologija podpiranja s paličnimi nosilci omogoča dobro kakovost izvedbe z največ enim delovnim stikom na polje. Nepravilna geometrija ni problem. Tehnologija omogoča enostavno premostitev obstoječih infrastrukturnih poti in vodotokov. S tehnologijo podpiranja s paličnimi nosilci smo zgradili viadukt 6.1 na avtocesti Spodnja Senarska-Cogetinci, nadvoz nad železniško progo Puconci-Hodoš in nadvoz 4.1 na avtocesti Maribor-Lenart. Tehnologijo podpiranja stolpi odlikuje izredna fleksibilnost, ki omogoča izvedbo konstrukcij poljubnih unikatnih geometrij. Tehnologija omogoča betoniranje v enem kosu, kar prispeva k hitrosti in kakovosti gradnje premostitvenih objektov. S tehnologijo podpiranja stolpi smo zgradili nadvoze 4.2, 4.4 in 4.5 na avtocesti Slivnica-Draženci ter nadvoze 4.2, 4.3, 4.4 in 4.5 na avtocesti Spodnja Senarska-Cogetinci. V družbi Ceste Mostovi Celje poslovnim partnerjem svetujemo optimalne tehnološke izvedbene rešitve tako z vidika ekonomike kot z vidika minimalnih posegov v okolje.